6. januarja pa ste potem prodali cerkvene orgle. Po vsem tem, kar ste že prej razdali, ker nekomu ste dali konja, drugi so sekali goščo, tretji svet je šel denar iz cerkvene blagajne. Orgle je bilo treba prodati, ko se je sirotam sesula hiša. V vasi se ni našel nihče, ki bi to iz svojega popravil. Prav. A tiste hiše, kolikor vem, ni potem nihče postavil? Ne, ni. Farani so to preprečili? Zagotovo bi preprečili. Nesrečnikom sem rekel, naj grejo in da se s tem denarjem da začeti in so šli. Revščina se mnogo lažje seli kot bogatstvo, gospod. Da. Poslušajte, gospod župnik. Povedal vam bom zgodbo in morda boste razumeli. Deček je bil že od rojstva slep. Ljudje v teh krajih so sicer vajeni vsakovrstnih hib, toda to slepoto so vendarle dojemali kot nekaj posebej pomenljivega. Mali je bil namreč nezakonsko dete Marike Straj, Farije Dekle. Skrivnostno spočet v nedri ženske, ki ni nikoli hodila z moškimi in ki je večino svojih dni preživela na farovžu ali v cirkvi. Le redki so sicer upali pomisliti, da se je ob stari devici morda spozabil župnik Janoš Talaber. A kakorkoli že, deček je shodil, ne da bi bil kdo priča njegovemu prvemu koraku. In je začel samo slepcu dojemljivo vnemo otipavati svet. A šele to jesen se je začel slepec dotikati tudi ljudi. Mnogi so videli, kdaj se je to zgodilo prvič. Ti nisi Bog. Življenje me boš moril, grob me boš spravil, pa veš, kaj bo na onmo sred mano. Kaj? Ja kaj, hudiče me bodo žrli, tiš pa to gledal. Kaj? Ja, gledal boš. Tam boš ti dobil vid in boš gledal, kako me bodo cufali pa žrli. Dele boš pa tu ves dan za kazen stal. Mirno boš tu ne stal, razumeš? Z Bogom. Gospod. Pustila si ga v temi in to je huje, kot da bi ga ubila. Ja pa sej mu nisem hotla nič hudega. Ko me ne ubogaš, pa ne poslušaš. Pa same težave so... Po čudni smrti župnika Janoša Talaberja v Mokošu že pol tretje desetletje ni bilo več pastirja. Ker
Nihče pač ni želel po svoji volji. Nihče pa pri meni ni bil tako nemilosti, da bi ga mirne vestitja nagnal. Vidim, da ste prepričani, da so bili med sirotami, zaradi katerih sem moral prodati cerkvene orgle tudi moji otroci. Seveda ne. In vas tudi nisem spraševal, ali so res bili. Razen tega ste tudi prepričani, da sem razdal cerkveno posest, ker nisem zmogel dati drugega. Ne, nikakor ne. Mislil sem prav nasprotno, da ste zašli v skušnjavo zaradi veliko višjega in temeljitejšega dvoma, kot ga zdaj spričujejo ta vaša nedostojna vprašanja. Vaših muk si že za tega del nikakor ne bi drznil razlagati kot umik, temveč kvečemu kot upor. No torej, ne boste niti poskusili. Kaj? Ponuje vam vendar faro. Faro? Kako prišel sem, da vam povem, kako zelo sem padel, vi pa mi ponujate faro. Razumeli boste, če boste rešili tja. Here, here, hey!
Bogdaj! Šel sem za Lučjo, bilo je edino znamenje tu naokoli. Krava ni tvoja. Se me kar zdel, že od jutra je blejala tle okoli. Rovok ne je lezla. Sem vzel palcu, pa je bežala ba. Pa je spet blejala, pa plesala tam zunaj. Mislim, že jaz ne vem, kaj to pomeni. Naprim. Hotel sem samo vprašati za Mokuš, pa... Mokuš? Ja. Če pa tako, pol pa kar lepo počakaj, da jo pošteno potkujem. Pol pa kar se mene tiče, lahko kar zajahaš. Se bo tudi ona sama prilila tja. Ja kam pa misliš, da bo baba šla, a? Kaj jo mislite res potkovat? Kravo, če mislite potkovat? Ko da bila prva. A da bila vsaj zadnja. Ja, ja, ti si le maše šesa, zato pa je tako, ker vsak je mišik ali pa stran gleda. Samo še jaz ne okol kujem, a kaj sem jaz sam? Žena so mi črne mlake vzele, sina mi me glav odnesla, včerkica tista obožca se pa sploh rodila ni. Se ni rodila? Kako pa potem veste, da bi bila kči, če se ni rodila? Veš kaj? Pek ti lepo nekam. Uber se v tist, tvoj preklet Mokuš pa amen. Jaz si pa še ta hip umijem roke, ker si jih nimam niti za kaj umivati. Zaradi tebe že ne. Prosim lepo. Dobro, dobro, hotel sem samo vprašal. Nekaj govor pa pritisni na ta meh. Sam piham, sam kujem, sam delam, vse sam. No, dej. Tisto včeri ni se rodila, ker so jo take lecoprnice spremenile v bulo. To so naredile. Bog mi je priča, ker sem se zarekel, da bom dal prvo rojenko za njim. Kaj? Zdaj mi pa ti povej, ko hočeš biti pametni. A bi šlo v bulo, če bi vsi? A si videl, a? Ti norc, ti črna svinja. Kako sem bil lahko tako slep, da te nisem že prej zavohal? Oh.
kako že. Kaj pa ti? Kako torej lahko rineš čez? Če pa še ne veš, a si dobro z mano? Sem. Ti že rekel stoka, da ne bom pil tega sralja. Zmeraj rečeš, pa še zmeraj piješ. Kaj. Ja, bom te prilejžil. Grbi strit, nas ne mara cigana. A če ne boste trgovali z nami, bomo pač kratli. Prav. Samo ne ti ne pade na pamet, da te ne bi bilo več nazaj. Ker tako kot jaz konja potkujem, tako ga nihče ne potkuje. In če te ne bom našel z eno obutvijo, te bom pa z drugo. Ni boš našel pasje, drago. Penčo dašne. Kjera je ta reka? Reka? Ja, kako se ji reče? Se ji ne reče. Se ji reče voda, ker tudi je samo voda. Če bi vedel, da bom srečal nekoga, ki bi bo to spraševal, bi jo pa že krstil. Vrak sam vedel, bi jo krstil. Mi snameš potkal. Če ti snamem potkal? Ja. Vse ti dam, če mi ostaneš. Ja, pa če bi se midva drugače zmenila. Ker ta usluga, veš, potkov, to ni za denar. Kaj bi rad? Rodil sem se 5 let pred vodo. Kar pravijo, je bilo tukaj še vse drugače, kot je zdaj. Živela pa je tudi še Roza, ki mi je zakopala popek. Ne vem, si jo mogoče poznal. No, nje je moja mama dala moj popek, ker je hotela, da bi bil večno le sin. Ampak tam, kjer je Roza sejala popke, tam je zdaj vse čez voda. Ampak zato gre, da zdaj tukaj nihče ničesar ne more, razumeš? Mama? Mama. Mama je mrtva. Ampak jaz sem pa še vedno sam. Prav. Ti mi staneš pod. Jaz bom pa poskusil. Ko boš res? Moral bi vedeti, da se to nikoli ne vpraša. Mi dva sva. Thank you.
Mali spet misli, da je povdne. Povdne? Ja. Kako je po njegovi uri? Ljudje? Ja, kaj pa naj? Tako vsaj naznani, da je spet lačen, pa mu kdaj kdo kaj prinese. Mali. Kdo pa je ta mali? Mali? Mali je mali. Dobri ljudi ga imajo na hrani, ker je slep. Pa že dolgo nikogar nima. Slepi.
Urski sem. Služil bom v tej fari. Pop? Duhovnik, ja. Tudi jaz sem pop. Kaj? Kaj boš pa zdaj povedal? Vem, kdo si. Vem, da nimaš doma in si pač v cerkvi. Ne veš vsega. Tole, kjer sem, sem podedoval. Pa tudi to, kar sem, sem podedoval. Saj moj oče je bil pop. Ja, prav tu je živel in se je pogovarjal s knjigami. Jaz pa sem slep in se pogovarjam z angeli. Bova potem zdaj tu dva? Dva. Pa ti zares znaš odpuščati? Ne bom rekel, da ti ne verjamem. Ampak tako kot jaz odpuščam, tako ne more nihče odpuščati.
vaš novi župnik se. Urski. Danas čak. Se uglasim pri vas. Hvaljen bodi Jezus Kristus. Veliko veliko. No, kako? To bi vendar mi morali plešati. Prav, prav. Prišel bi do vas. Ali pač do nekoga. Seveda takrat, ko bi tu postoril vse, kar je treba. Ker veliko je treba. Več, kot so ljudje odnesli, je čas nanesel. Vode, listje, trave, blata, celo tegale je nekdo pustil tu. Nekdo, ki je mislil, da je lahko Božji hram tudi sirotišnica. Ta nesreča je to edino, kar nam je sploh ostalo za popom. In kogar je pičilo, gospod? Komor je voda v grlo tekla? Ne razumem. Pa ti bom že tako povedal, da boš. Ne boš mi klical sem Boga. Ne, ne boš! Ker je me prav dobro, zdaj brez njega. Ne smete nam zameriti, gospod. Urski. Urski. Ni enostavno, veste. Samo na to še mislimo, da nam ne bi bilo še slabše. Ker nam je vsaj malo dobro. Če dovolite, cerkev je zdelana, ampak bi se dalo. Par voz lesa bi bilo treba, da bi se tu malo zatesnilo, pa morda še kak voz, da se povrne vsaj malo udobja. Je pa hudič, veste. Ker je voda najbolj drla tja, ker je bila nekoč cerkvena gošča. Zdaj pa meni tega res dovolj. Prav nič ne bomo s tem barantali. Dobro jaz vem, ki ima hudič mlade in zdaj jih ima, zato zdaj ni čas za take kupčije. Kdo je sploh kaj takega rekel? Kupčije? Kdor bo kaj dal, bo pač dal. Ja že pokažem dal. Prekleti kšeftarin, bedaki. Pa vi sploh veste, kaj se lahko iz take norije skuha, ha? Plažil se bo okoli in stegoval roke, kakor dete. Miloščino bo prosil in si z njo kinčal svoje dveri. Za sabo nas bo zvabljal in nas nagovarjal, da bi spet tražili pekleška. Potem pa, ko se spet zgane vse naokoli, ko se spet spusti nebo ali se dvigne zemlja, potem pa bo pravil, da smo si sami krivi. Kdo? Kdo? Hej, Barabaš. Nemo zameriti, gospod župnik. Na svidenje. Gospod Urski, se vidimo. Stari z nebo z lepo pogno. Pusti, vemo mi, kako je treba s takimi. Klija!
šupi. Hvala Jezus. Izvolite. Ah, za vas je zastojen. Izvolite. Hvala mi, Jezus. V tem ste res. Jaz pa nisem verjela, ampak sem prišla pogledat. A tako? Ja, duhovnik sem. Kako ti je ime? Ana. Ana? Lepo ime, Ana. Ana, povej mi, kaj se v mokušu dogaja. Zdi se mi, kakor da je greh vse, kar je v zvezi z gospodom. Bojim se, da me ne bi videl oče. Na vrbah sem videl razpela. Poglej, iz crkvenih klopi je nekdo zagotovo napravil drva. V cerkev so naselili norca. Ana. Je mali res sin župnika Janoša Talaverja. Je. In njegove sluškinje Marike Straje. Ga je posvojila. Kdo? Marika. Ne, Ana, rekli so mi, da je tako. Celo škof mi je o tem govoril. Mislim, da sem da ves. Kaj? Ja. Mali je od ženske, ki jo je megla prinesla. Ki jo je megla prinesla. Ojej, a star je že tukaj? Sva mislili, da ste že pobrali Šila in Kopita. Ne, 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 samo mimo sva šli. Dajmo. Na vsej, če vas ne bi bilo tukaj, bi pa malemu dali. Počakajte. Ne, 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 kje pa imava čas? Tak čas je, ko mora biti kosilo na mizi. Thank you.
Mali, to je za naju. Dobri ljudje. Konski drek. Nije se zgodilo prvič. Mali, povej mi. Daj, vse mi povej. Jaz sem slep. Že dolgo ne morem več vsega sproti dotipati. Trava raste hitreje. Rože cvetijo zmeraj druge. Zloduh je v sleherni brazdi. Angelci. Angelci pa pridejo samo, če jih do onemoglosti kličeš. Mali, so tu ljudje, ki kličejo hudiča. Daj, povej mi. Videl si pa ne verjameš. Jaz pa, ki nisem videl, verjamem. Kaj ti lahko drugega povem? Čakal sem te, da bova skupaj molila. Veselil sem se tvojega prihoda. Zdaj pa tukaj ni več miru. Namesto, da bi prišel z Božjim, ga pravzaprav iščeš. Če ga sploh iščeš, če te ne mami kaj drugega. Kaj drugega? Drugega! Drugega kaj? Samo zahvalil bi se ti. Za popek, možak. Sinoči mi ga je prinesla in je bila vso noč pri meni. Prinesla? Ja. Rekla je, da ne kar tebi namignem, veš, če bi si jo spet zaželil. No, jaz bi ti že kar zdaj povedal, da si jo bom prav gotovo spet zaželil. Veš, ker to je vražje reč, veš, s to babo. Kaj? Že vse od jutra me grize, da nisem že kar takoj namignil. Pa bo že boljše tako, da se ne bi človek že kar po prvi noči ženil. Dobro, da bom ti več pravil o tem, da vidim, da nisi ravno pri volji. Ti, ampak to si pa dobro zmislil, veš? To, da se izdajaš za popa. Ne boš se tako pogovarjal z mano. Ne boš! Čakaj. Čakaj. Mi da so takole, veš? Jaz in ti, takole. In meni je dosti do tega, da sem lahko s tabo takole. In da sem zdraven. Poslušaj, to, da si tokrat zraven, je lahko prav zoprna reč, še posebej, če ne boš držal jezika. Je kaj pa Votek in Leščak? Votek in Leščak? Ja. Zakaj pa zdaj ona dva? Ej. Jaz nisem kriv, če sem videl. Ampak sem se k sreči takoj spomnil. Naročil si jima, naj pospravite ta starega, ker je po vasi šuntal, naj ne dajo za obnovo cerkve. Kaj? Ha? Kaj? Kaj pa bi lahko bilo drugega? Teh govoric, teh čenč, to je grozno.
Dobro je pa vse to, da mi vemo, kdo so ti ljudje in kaj hočejo. Končno bi že morali začeti razločevati med zrnjem in plevelom. Vsaj mi dva ne prihajava sam zaradi čenč. Njih tudi ne poslušava. Mi bi radi, da bi se ti naši ljudje po dolgih letih spet vrnili k Bogu. In tudi, če ne bo polna kot nekoč, bo vsaj na voljo tistim, ki bi se radi zatekli vanjo. V mir, odvezo. Že samo zaradi tega je vredno poskusiti in začeti. Kaj pravite, bi obnovili to cerkev? Mislite, da bi? Sta za? Tega načenja, ampak treba se bolj krat pogovoriti. S tem malim bodo same težave. Mislil sem, da veste. Kaj bi spet moral vedeti? Mali je vzrok. Pusti! Pusti! Ja, to je zgodba, ki vam ne morem kar tukaj povedati. Dajte, oglasite se, da je vremen. Bom, pridite kaj na okolje. Bom. Pusti! Pusti! Pusti, ma! Mali! Dajte to poskrbeti, ne? Ti, da nisi dal ti me tem slepcu, a? Malemu. Tistih prekleti crkveni podgani, ki ti je ulic zlezla. Po noči sem ga videl. Malega. Čepel je ob črnih mlakah in gagal. Kaj ne bi drugega počel, kot to, da je klical njo? Spomnim se, kdaj so ti ljudje še našli kakšno skupno pravilo. Vidite, gospod Turski, to je pa malo tudi moja zasluga. Po drugi strani pa, kdo ve, kako bi se ta zadeva končala, če bi jim dali prezgodaj vede, da se ne zidajo le stolpa, ampak tudi ječo. Ječo? Gospod Turski, vi ne morete človeku kar ukazati, naj bo zdaj naprej Božji. To je pa vaše delo. Gospod župnik, ne bi jedli. Ja, ja. Ne jejo tisti, ki delajo. Res, tisti krofi zadnjič so bili odlični. Krofi, kakšni krofi? Pripeljal. Pa smo se pogodili, gospod. Žeblje tudi? Dolge in kratke, gospod. Dobro, dobro. Ho, ho! Ta kovček sem izgubil v močvari. Čak. Ti si ga izgubil, jaz sem ga pa našel. Čigave je potem zdaj to? Pa dobro, poslušaj, vse ti lahko do potankosti opišem, kaj je v njem. Ta kovček je moj. Ne, zanima. Dobro. Gospod Urski, koliko je to vredno, kaj je tu notri? Pa šak ne vem, molitvenik, knjige, vse, kar sem v cerkvi za manj iskal. Baraba, koliko to košta? No, mogoče bi pa šel za žrebca. Žrebca? Užar. Misti gorumni?
Isto gra sola. Tu gra? Gra. Kurt, Kurt, tu. Baro. Tu gra sola. Isto gra. Isti gorume. Kurt, tu. Kurt. Soko do Lines. To, kar piše v teh knjigah, to ima vsak pop tudi v glavi. Naj ti pač bo za to tvojo šivo telico. Vrak jo, vzemi, kravo neumno. Le kdo si jo je izmislil, da lazi po svetu in mi kvari posel? To telico. Kerokni. No, pa ste končno našli svoje premoženje, kaj? Pa ni šala. So z mene izzidali ljudje, zakaj naj bi bilo zdaj drugače? Ne vem, če je drugače, ampak vem, da je narobe. Les so nakradli, starega barabaša ubili, za ciganove žeble in železo pol vasi prodali. Ti pa jih šuntaš, da bo Bog vse odpustil. Namesto, da bi se vprašal, ali bo sploh odpustil tebi. Mali, zase ne terjam odpuščanja. Kaj pa je moj lastnik pekel v primerjavi z upanjem, ki ga lahko ponudim ljudem? Toda ti tega ne razumeš. Ne razumem, ker ne vem, kako lahko upanje ponuje nekdo, ki se je sam na mene upekel. Tista velika voda, takoj po smrti župnika Janoša Taladarja. Revica je bila dan in noč pod vodo. To je bila velika povoden. A vrag velika je to v resnici bilo. In od takrat je mokoš tak. Tak, gospod župnik. Podrta cerkev. Gospod Leščak. Se ste me povabili, da mi poveste nekaj več o tem. Ja. Ampak karkoli bova rekla, gospod župnik, bo najbrž bolj malo res. Ampak vi menda nekaj veste. A ne bi vas ta glavni sveti, kar sem vam mogla poslali? Domač? Problem je greh. Gospod župnik, greh. Pa krivda, veste, ta je vse posod. Zdaj pa, kdo je tisti? Bilo je drugo leto vojne. Na cvetno nedeljo je župniku Janošu Talaverju pobegnil ptič.
Kako je vama povem? Treba je pač znati s temi ljudmi. Kruto življenje živijo in zato ni zanje nič bolj blagodejnega kot upanje, ki jim ga daje. Kako lepo je to slišati, da po vseh teh letih še vedno nisi postal eden od nas. Priznam. Ne enkrat sem si te predstavljal kot vaškega farja, ki med tednom sam gazi v gumijastih škornjih, v nedeljo pa vse povprek nadira, ker se mu zasvinjali cerkev. Dobro veš, da mi s tem ne laskaš. Dejstvo je namreč, da sem hotel prav to. Postati zgolj eden izmed vas. Bolj kot karkoli drugega me je sem gnala le ena želja, da bi se razosebil v množici in zgnil v tem blatu. In ti, Filip, to zagotovo veš, kaj ne? Jaz? Zakaj ne bi jaz to vedel? Zato, ker sva bila prijatelja. Zato, ker sva imela oba enake ideale. Samo da je moj ideal postal meso. Meso je pa pokvarljivo. Ti pa si svoj ideal ohranil, ker si se mu odrekel. Ampak zdaj si ga želiš. Filip, prosim te. Vzemi ga. Vzemi se. Vzemi se. Za mano, po hojeni poti. Pogrezni se v blato, če si tako želiš. Res vama ne moremo streči s pretvarjanjem. Vse ne gre za to. Veš, da je Filip zajedljiv. Bil si nesramen. Jaz? In eter je, da sem tudi danes slepo na tvoji strani. To smo zaradi vajenega prijateljstva. Ampak nič manj kot vajo me ne zadeva tvoja nečimrnost, ki nam lahko vse pokvari. Nič manj. To si lahko predstavljam. Zloben si že. Ni mi vseeno za njo, kot mi ni vseeno za nobeno žensko v fari. Razumem to, gospod župnik, ampak ostani župnik. Nikoli ti ne bom oporekal, kadarkoli mi boš govoril o vaših zveličavnih resnicah. Ne moram pa te poslušati, ko v imenu neke idealizirane ljubezni od mene terjaš, ne bom z njo takšen, kot si ti domišljaš, da bi lahko bil. Če bi lahko bil mož. Thank you.
Januš, jaz ne morem več tako. Sanje, Janoš, ne morem se spomniti. Ko sem se zbudila, je ostal samo še občutek, tak grozen, kot da bi morala biti že kje drugje. Kaj delaš tu, Magda? Strah me je. Šel bom po Filipa. Ne. Filip sovraži te moje tesnobe. Vse, kar je v meni takega, ga sili v živalsko obsedenost. Na silo bi rad star uletki mogli. Ne govori mi tega, Magda. Januš, pomagaj mi. Kako naj ti pomagam? Daj mi upanje. Prosi zame. Koga? Njega. Nikoli nisi verjela vanj? Jokala bi, Janoš. Ničesar v zvezi s tabo se nisem več želela. Zdaj pa se je spet vse zganilo v meni. Ljubim te, Janoš. Reci tudi ti, reci, da me ljubiš. Se vem, da me, samo reci mi. Ljubim te. Ljubim te. Nikogar ni, Janoš. Ničesar. Samo mi dva sva. Mi dva. Potem je menda najprej prišlo pismo.
ko je v njem Magdin glas, da pričakuje. Farna dekla, Marika Stra je celo rekla, da je bilo teh pisem še več, pa da nisem bila prav nič lepa, nič prijazna. Vam ni? Ne, ne, dobro. Kaj je? Pričakovala je njegovega otroka. No, kdo bi to vedel? Sicer pa to sploh ni tisto glavno. Čez čas je potem Marika Straj ob vodi našla eno takšno... eno takšno... košaro. Košaro? Ne je bilo dete. Župnik. Oprostite, gospod župnik, jaz bi moral vedeti, da vam ne bo dobro delo. Gospod Leščak, a vi verjamete vsemu tem? Čim? Temu, da je bilo dete, da ga je izsiljevala. Dajte, gospod župnik, tudi če ne, dete je zraslo in še danes tu. Mali. Zdaj pa, ali ga je pokojni župnik res hotel utopiti, ali ga je rešilo le dobro srce Marike Straj. Tega pač mi dva najverjetneje ne bova nikoli izvedela. Kaj pa ona, Magda? Ja, tu so pa različne zgodbe. Zdaj pa, kateri boste hoteli verjeti? Kateri? Da je še živa. A še danes, to nekje za temi hribi neutolažljivo joka. Ali da je že zdavnaj na onem svetu podobanje na moška. Ali pa, da še danes tu nekje med nebom in zemljo blodi kovne, stresa svojo jezo. In kateri vi verjamete, Leščak? Jaz. Kdo sem jaz, gospod župnik? Jaz verjamem, da je ona. Vse. Zakaj mislite, bi sicer grebel na kup to našo nesrečno cerkev? Zato, ker je ona. Kako ona? Ona. Ki jo je megla prinesla. Ciganovi knjige dal telico. Namesto, da bi meni rekel, ki bi ti izrihtil zahvala lepa. Knjige so moje, vem, koliko so vredne. Pri barabi je vredno vse, kolikor daš. Poslušaj, odkupil sem te knjige, ker jih res potrebujem. A to je bila moja zadnja kupčija. Zato se morava tudi midva čimprej pogovoriti o tem. To povedati moram, da sem res duhovnik. In je bilo tisto spot, ki jo... Tisto je bila samo nesreča, bil je nesporazum. A ja? Ja. Vedel sem, da te bodo preslepili. Od vsega začetka sem to vedel. Kaj ti, kogar sta Votak in Leščak dobila v roke... Ne razumeš, nista... O, razumem, razumem. Potreboval si me, dokler si bil sam. Zdaj se ti pa zdi, da si že v gnezdu. V resnici pa nimaš pojma, kaj je Mokuš. In nimaš pojma, kdo sem jaz. Ne bom se tako pogovarjal s tabo.
samo še enkrat mi jo pošli. Ne morem. Ni v moji moči. Ne morem. Vse je bilo samo na ključi. Pa bi staj povej, kaj naj storim? Kje naj jo iščem? Če bi vedel, da je onstran, bi zlahka umrl. Onstran? Misliš, da je? Tebe drugače predstavljal, župnika. Kaj ti dobro se še spomnim starega, ki je bil višji od vratnega oboka in je govoril, da se ga je še v močvaru slišala. Se spomniš, očeta? Kakšen je bil župnik Janoš Talaber? Bil je, kakor so drevesa, spadajo v zemlji, zgore pa skoraj že pri Bogu. Da kako se ga ne bi spomnil? Nekoč je tudi mene dvignil in mi rekel, vse mogočni je zmeraj tam, kjer čutiš sonce. Pa Marike? Se spomniš Marike Straj? Marika. Poslinila je robec in me z njim umivala po obrazu. Lagala je, da mi župnik ni oče in me ščipala, če se ji je zdela, da ji ne verjame. Mali, ti si pa že takrat vedel. Vedel sem, da mi je le krušna mati. Če sem še tako zaklepal vrata, so gosti izmere našla špranjo. Takšni so pač ljudje, ki so preživeli Božjo kazen. Kaj je velika voda najbolj grlo tekla, so najbolj spoznali drug drugega. Me preizkušate, koliko sem še pripravljen za mižat? Gospod župnik Urski, na svetu je zelo malo dobrega, veste? Poglejte mene, kaj mi je ostalo? Polna duša. Blodni ljudje. Paščak, vi na vse zadnje zidate? Tja. Zidam, ja, zidam. Seveda zidam, zato ker ste tu, zato ker ste tako ukazali. Če bi rekli, da je bolje graditi mlin, pa bi tako napravil. Pa to je noro. Ja, seveda je noro. Baraba, samo še oltar potrebujemo. Takšen oltar bo vam pripeljal, da boste kar stali in zijali. Dobro. Prav.
Jaz sem vam zaupal. Vlaščak, dal sem vam priložnost. Treba se mi doprašati, kdo je komu dal priložnost, gospod Urski, in kaj to sploh je priložnost. Ker če mene vprašate, meni je vse jasno. Zato pa trikrat na dan jem iz tiste velike sklede z moje mize. Vse drugo pa ni v naši moči. Vem, da se ukoriščate s temi deli. Vem, da imata z vodkom načrte s cerkvijo. Ukoriščam, Turski. Veste, jaz temu ne bi rekel kraja. Primorala se pač ljudi, da dajo. Zdaj vas poprašam. Prašam vas, a bi sicer dali? Morda ste me res preslepili. Toda kaj to sploh pomeni? Prav briga me za ficke, ki ste jih dali v žepe. Vas čak, mene ne morete prestrašiti, jaz se ne bojim. Upam, da ne mislite, da bom kdaj na vaši strani. Mislim. Vse je samo še naša strana. Na oni strani pa so sami. Thank you.
Ali! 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 Kje je Ali? Oglubil si mi, da ne bo več lazil na okrog! Ubil si ga! Rastardo Korbirja! Ubil si otroka! Ta teden pripere oltar, pa sem mislil, ne bi že to nedeljo imeli mašo. Kakšno mašo? Vsaka hiša, vsak kot bi bil preklet, če bi to napravil. Urs, ne morem. Potem sta si že menila. Prihodnje leto bomo zidali še farovš. Kakšen farovš? Oljščak, v tvoj sem dva ubil. Yeah. Ubil sem malega, ki je iskal mater. No, ubil sem čovnarja, ki je iskal ženo. Urski, pomirite se. Dajte mi roko, obljubite mi, da bom nedeljo maša, jaz bom pa obljubil, da bom prikril zadevo po spravu trupa. Pospravil trupa. Barov, Urs. Samo zašel sem, gospa. Ste pa hudo zdelani. Vodo grejem. Če sem vreden vašega truda. Tega pa nihče ne more vedeti. Ne zanima vas, kje sem se tako hudo zdelal? Kaj naj bi s tem?
Kaj vam pa je? Ah, nič. A se midva poznava? Ne vem, mogoče ste slišali zame. O meni se govori vse, kar premore domišljija. Resnica pa že dolgo nobenega ne zanima. Ti si Magda. Ja. Magda sem. Ne vem, če mi pokuta razume. Mogoče tako samo zato, ker sem si kot deklica preveč želela. Ampak potem ni bilo nikoli tistega, kar sem hotela. Vedno so drugi urejali stvari namesto mene. Gnal me boš. Kaj pa naj? Dobro veš, da nam je Filip to naredil na lašč. Naj bo vse prekleto. Ti bodi prekleten, ta tvoja lažna morala. Če bi le vedel, kako te sovražim zaradi tega. Sovražim te. Prekleti Bog. Kaj govoriš, Magda? Vidiš, kovnem tvojega boga in še ga bom. Pa čeprav ne najdem miru, ne živa, ne mrtva, dokler ne bo tebe dvignil te svoje grbežljive roke. In boš moj. Tisto noč, ko me je Jano Štaleber poslal s hlapci, so me na kovačiji podkovali. Podkovali? Misleč najverjetneje, da sem čarovnica. Ali pa da bi me kaznovali. Povej mi, prosim, samo hodiš, koli po taki rani.
Stani, naj vas vrah pobere. Poslušaj, kako si me lahko naložil na voz, brez da me vprašaš, kam se peljem. Ustavi konje! Ustavi konja! Si me sploh vprašal, če hočem s tabo. Pa kaj si, župnik, ti res gubil pamet? Ali pa briješ norca z moje nesreče? Misliš, da ne vem, kam tovoriš ta oltar? Če tega ne veš, potem je pač grozno, da ti moram ravno jaz to povedati. Povej. Poslušaj, mokuša tam ni več. Ali pa je ena sama motna juha, ki se vase meša. Mokuša ni več. Ni več. Če vas prav razumem, in nekaj že razumem, prepričujete me, da so v Mokošu iz vas napravili le tega, čigar imena se ne omenja. V dokaz pa mi ponujete vse svoje hotene in nehotene grehe. In če še prav razumem, ker pač ni mogoče drugače razumeti, me imate za človeka, ki bi se tudi še po vsem tem matrov z vami. Povsem drugače se počutim krivega, kot vam to lahko povem. Seveda, da drugače. Ker le to je lahko resnica. Vse drugo pa bolna domišljija. Ker ne bi vas dal iz rok, če bi mislil, da ne boste zmogli. Bilo je, kakor je bilo. A še ste tu in trepetate. In ali ni to tisto največ, kar imamo? Ali ni to edino? Povejte mi vse, če mi verjamete. Ali mislite, da se je to zgodilo vse v moji blodni glavi? Prišepnil vam bom nekaj, česar morda še ne bi smeli izvedeti. Mokuš je res potonil do srednje trave in kosti. A sredi teh voda, ki so že mirne in molče, tista vaša cerkev še stoji. Cerkev stoji? In le o tem se govori.